Program bo tudi letos obsegal promenadni koncert novomeške godbe, muzejsko otroško delavnico in spuščanje lučk po Krki. Pripravili pa so tudi nekaj novosti. Novosti bo Art Market, tržnica, potem pa ta glasbeni festival novomeških kantavtorjev, ki se bo začel ob 21. uri. Sobotno dogajanje se bo z belim teniškim turnirjem začelo že dopoldne. Slovo od poletja pa bodo sklenili člani zasedbe Kok Band.